Superstar. A na prostu śledźnik. A se pa na stałe korolnik, stałe se sjedniče. Dobre. Ja, i ty. No, dobra. Ne, samo jedno da tako delamo. Šta si še se to vidite? Petar, živam. Lahko? Akcija? Akcija, seveda. Koncert, pred koncertom zdaj le, koliko jih še bo? Spankrti, neki gotov še bo, čakamo, da se odpre kino Šiška, takrat ne bi vzala koncert. Turneja ena se ne premakne, potem pa za par let v studio, 5 do 10 let, računamo, da mora bil za naslednji album, če smo prej 5 do 10 mesecev bil, ponovat za album, računamo, da bomo to zdaj po 12 teral. Ampak smo v formi, tako da mislim, da nam bo to uspel. In med tem bomo še poskusili podelati tiste klubske koncerte, ki smo si jih želeli. In Škofja Loka je bil eden takih placov, ki smo ga želeli obiskati. Nekaj je še teh ostal, mogoče kakšna taka res veselica, ki ne bo všeč, čeprav smo nekaterim se tudi odpovedali, ker nismo videli razloga, da bi igrali na njih, ampak rečemo 3, 4, 5, 6. Zdaj, odkar spet igrate, predvsem na Cepetorju, ste kaj boljši ti? Kaj ste odnesli v tej turneji? Ste kaj na mislim, da mi smo tist začetek vzeli tako resno, kot nakol prej, pač zato, ker nas toliko časa ni bilo skupi, ker smo pač vedeli tudi, kaj hočemo. Imeli smo Ivana Krala, ki je bil izredna osvežitev in tudi v bistvu ena vrsta šola, ker on je deloval na svetovnih odrih tok let in je bilo tudi druženje polno enih krasnih spominov, ampak ne sem to, ampak zbram šola za nas, po svoje tudi za njega, ker je tok časa ni bilo v Evropi. Pa pri nas vedel je pa ko Čeh, kaj je Jugoslavija čas bila in je bilo zanimivo iz tudi te politične konotacije predebatirati. Ampak seveda, ampak zdaj je zdaj z Bojanom, ki seveda tudi pri španskih borcev in ki ima spet eno svojo energijo in pa spet to ena druga izkušnja, ki po svoje za klubsko sceno najmanj enako vredna, je tudi fina izkušnja, da ne bi govoril, kdaj smo boljši, to je odvisno, lahko smo kot tak in kot smo tak. Ampak v glavnem jaz sem bil, pred tem koncertu smo imeli eno vajo. Mene je bilo to najbolj pomembno, navajal sem še tako, vel sem, da je, tako je bila sreda, vel sem, da je pol me čakal ta Euroliga in sem šel pač to tako oddelati vajo, ampak čeprav smo bili v Triju in smo imeli dve zelo mlade fenice v notu, v zaklonišču, po dveh, treh akordih, ki jih je Bogo zaigral, sem začel uživati in to mi je najbolj pomembno. Smo odigrali cel koncert, tako dober, kot se sploh ne spomnim, ampak to je bilo mingrede, tako se pravi, to mi je bistveno, nekako v rock'n'roll.
Se spet vrnili na sceno, so je bilo prebrati tudi časopisih v komentarjih, turneja, neč se ne premakne, nekako so upadala z Janševo vladavino, s kritikami temi, zdaj se je premaknil, ste pankrti zadovoljni s tem? Ni osebno, si ne delamo utvar, da se je kaj premaknilo. Neč se ne premakne, neč se ne premakne, Naprej, ne to ne premakne, ne to ne premakne, a različimo zdaj.